Od petka 29. januarja dajajo gradu Komenda na Polzeli poseben čar, lepoto in dragocenost, izbrana dela iz izjemno bogatega opusa akademske slikarke Darinke Pavletič-Lorenčak, častne občanke občine Polzela. Občini sta jih podarila slikarkina hči in sin Alinka Tacol in Primož Lorenčak. Imela je prek 50 samostojnih in okrog 100 skupinskih razstav. Za svoje delo je prejela več nagrad in priznanj, med njimi Prešernovo nagrado in priznanje Beograjsko zlato pero. Zaposlena je bila kot likovna pedagoginja na gimnaziji in osnovni šoli v Celju. Zaradi svojega udejstvovanja na področju kulture je postala tudi častna meščanka Celja. Umrla je 19. novembra 2010. Kot je zapisala umetnostna zgodovinarka Alinka Domjan, slikarski opus Darinke Pavletič-Lorenčak obsega oljno slikarstvo, risbo, grafiko, akvarel in ilustracijo. Njej ljube teme so bile pokrajine, tihožitja in portreti. V spremljajočem kulturnem programu so obiskovalci spoznali življenje in delo umetnice. Program so pripravili njeni najbližji skupaj s prijatelji in člani ljubiteljskega gledališča Teharje. Čustvene in tankočutne pesmi umetnice je brala Jolanda Železnik, direktorica medobčinske splošne knjižnice Žalec. Zbrane je nagovoril tudi Jože Kužnik, župan občine Polzela, ki je z veliko afiniteto do kulturne dediščine dodal občini Polzela še eno zgodbo. Stalno postavitev del Darinke Pavletič-Lorenčak, ki so na ogled v prostorih knjižnice, poročne sobe in likovnega salona. Slikarki so prijatelji zaradi njenega milega petja dali vzdevek harfa. Tako so sklenili tudi prireditev ob odprtju razstave. V grajskem salonu je z igranjem na harfo navdušil obetaven mariborski harfist Brin Bernatovič.